Katere so tiste najpomembnejše aktivnosti, ki jih pri vas izvajate na področju zdravja na delovnem mestu? Zdaj, ena izmed pomembnih in vsakodnevnih je sigurno telovadba. In se pravi 5 do 10 minut si vzamejo punce čas, si vzamemo čas, da potelovadimo, da se razgibamo. In to se mi zdi ena izmed najbolj pomembnih, ker v bistvu tudi prvič je vsakodnevna in drugo je, da si vzamemo čas, da se tudi kaj zmenimo. Drugega, poleg v bistvu službe in se malo sprostimo, malo nasmejimo, tako da je vedno je nekako dobrodošla zadeva, no, kar se tiče telovadbe. Kaj pa recimo druženje med sodelavci na kakšen drug način, kot so team buildingi ali kaj podobnega? Tudi to vsako leto organiziramo team building. Vedno ima team building poleg neke strokovne tematike ali pa predavanja tudi potem ta mehki del predavanja. Se pravi, lansko leto smo imeli predvsem na tehnikah sproščanja in smo imeli tudi jogo vključeno. Letos pa bolj kot ne izlet v naravo, sprehod in pa nekako preživetje v divjini in kako se na ta način nekako sprostili, no, v naravi in se družili v bistvu, prijetno s koristnim. Ena izmed posebnosti, ki ste jo navedli, je tudi spodbujanje hoje po stopnicah. Ste visoko v stavbi? Tako, idealni pogoji za hojo po stopnicah in sicer v 6. nadstropju, tako da to se mi zdi ena taka zanimiva stvar in tudi punce dejansko to izvajajo. Ste tudi družini prijazno podjetje, kako torej vaši zaposleni usklajujejo poklicno in družinsko življenje? Predvsem ta poklicno pa družinsko življenje, se pa tiče nas mladih mamic, ki kar težko usklajujemo oziroma si moramo pač prilagajati čas, izven službe, Tako da tukaj imamo določene ukrepe, kot so, časovni bonus, potem obdarovanje otrok za Dedka Mraza oziroma v času novoletnih praznikov. Tako da nekako to trudimo se, da bi pač to združili in da bi olajšali v bistvu zaposlenim ta stresna obdobja, ki so. Ste tudi prejemnica prehodnega pokala, Mavričnega pokala zdravja. Kaj zdaj to pomeni za naprej? Je vzpodbuda? Definitivno, ker nam je dalo neko potrditev, da delamo v pravo smer. In tudi že imamo v mislih določene ukrepe, ki jih bomo še sprejeli tudi v prihodnje in jih bomo tudi izvajali. Zaposleni so v bistvu bili motivatorji tega, no. One pa v bistvu z vašo pomočjo, z gospodarsko zbornico, pa s temi plakati, zloženkami, v bistvu so oni motivatorji. One spodbujajo v bistvu nas, da vpeljemo to, pa da to vodimo.